V četrtek 17. avgusta je vodstvo Gasilske zveze Slovenije obiskalo Savinjsko dolino, kjer so si ogledali škodo na nekaterih gasilskih domovih in se seznanili s trenutnimi aktivnostmi, ki jih še izvajajo gasilci na terenu. Najprej so predsednik Gasilske zveze Slovenije Janko Cerkvenik, njen poveljnik Franci Petek in namestnica predsednika Janja Kramer Stanko na kratko obiskali Gasilsko zvezo Žalec, kjer so si v spremstvu predsednika Milana Pustoslemška, poveljnikov GPO-jev Žalec, Polzela in Braslovče, Uroša Žibreta, Lada Koščca in Miloša Dernača ogledali porečje Savinje in nastalo škodo o poplavah. Prav tako so obiskali prostovoljni gasilski društvi Vrben Letuš, kjer je narasla voda poplavila oba gasilska domova. Vrbenski gasilci so poleg škode na objektu in opremi utrpeli tudi okvaro gasilske avtocisterne, ki jo je zalila voda. Uničen je motor, vozilo pa je že na popravilu. Veliko škodo je utrpel tudi gasilski dom letuških gasilcev. Delegacija Gasilske zveze Slovenije je pot nadaljevala v Zgornjo Savinjsko dolino, kjer si je prav tako ogledala stanje in ukrepanje gasilcev na omenjenem območju. Obiskali so tri gasilska društva, ki so prav tako imela poplavljen gasilski dom, in sicer v Nazarjah, Šmartnem ob Dreti in Gornjem Gradu. Vodstvo Gasilske zveze Slovenije je gasilskim društvom obljubilo pomoč krovne zveze pri izvedbi sanacijskih ukrepov, kolikor bo v njihovi moči.